Spoštovane dijakinje, spoštovani dijaki, lepo pozdravljeni. Verjamem, da že komaj čakate, da svoje znanje preverite na prav posebnem tekmovanju. Na tekmovanju iz področja, ki je tam nekje daleč, pa vseeno vsak dan pred našimi očmi. Med pripravo na tekmovanje ste lahko spoznali, da se z evropskimi sredstvi srečujete praktično vsak dan in to na vsakem koraku. Če tudi tega morda prej niti niste opazili. Znanje je moč. Znanje vliva samozavest, s katero v prelomnih trenutkih sprejemamo prave odločitve. Vaša prihodnost bo odvisna od marsičesa, predvsem pa od vas samih. Stopate na pot odraslosti in kmalu si boste svojo prihodnost krojili sami. Ne zgolj svojo. Od vaših ravnanj bo odvisna prihodnost naše države, naše prelepe Slovenije. Bolj kot bodo ta dejanja podkrepljena znanjem in izkušnjami, boljše bodo vaše odločitve. Zelo sem vesel, da ste v tekmovanju na temo evropskih sredstev v tako velikem številu prepoznali naložbo tudi v vašo prihodnost. Še nekaj bi vam rad položil v zavest in tega ne pozabite nikoli. Tudi evropska sredstva, čeprav nepovratna, prihajajo od ljudi, preko davkov in na različne druge načine. Zato jih je potrebno ljudem preko preudarnega in gospodarnega investiranja v dobre projekte tudi vrniti. Ob tej priložnosti gre zahvala sodelavkam in sodelavcem ter vsem ostalim, ki so pomagali pri pripravah na izvedbo tega tekmovanja in seveda hvala predvsem vam za sodelovanje. Najboljše čakajo tudi privlačne nagrade. Želim vam veliko sreče na tekmovanju in vesel Božič ter vse dobro v novem letu. Srečno!